Nekoč je živel nenavaden fant, ki je oboževal število 3. Ni bil popoln, a imel je veliko srce. Pustolovščine so ga spremljale in prijatelji tudi. Sam si je krojil svojo srečo. A najsrečnejši je bil, ko so 3 nova srca zavedno vstopila v njegovo življenje. Radenska. 3 srca. Občina Apače je mlada občina, začeli smo pred dobrimi 10 leti. Občina je umeščena med obronke Slovenskih goric na vzhodu, jugu in pa zahodu. In na severni strani nas z sosednjo Republiko Avstrijo deli reka Mura, lepa reka, ki pestri našo lepoto, našo okolico. Na območju občine Apače, glede na to, da imamo še kar do neke mere neokrnjeno naravo, lepo okolje z grički in pa seveda vse to, kar nam Apaška dolina nudi, stavimo tudi v prihodnosti na razvoj turizma. Ena takih svetlih točk na področju turizma je turistično-rekreacijski center v Zgornjem Konjišču. Seveda z vsemi našimi gostinskimi in turističnimi ponudniki na območju občine Apače. V zadnjem času zelo v povojih tudi kolesarski turizem, pohodništvo. Ne nazadnje preko območja občine Apače poteka mednarodna kolesarska pot Mura-Drava Bike. Na območju Apaške doline delujeta 2 verski skupnosti. To, kar je nekaj posebnega tu pri nas, se pravi Rimokatoliška cerkev in pa Evangeličanska cerkev. Sama Apaška dolina ima eno posebnost, vas Žepovci, ki je spomeniško zaščitena vas, je značilnost posebna ta pozidava, poseben lok pozidave teh stanovanjskih objektov. V Segovcih smo na pogorišču enega starega mlina, v preteklosti tudi s pomočjo evropskih sredstev zgradili večnamenski dom pri mlinu, kjer smo notri umestili tudi stalno muzejsko zbirko o 11-milskem potoku in mlinih, ki so na 11-milskem potoku delovali. Drugače pa je po Apaški dolini raztrešenih kar nekaj kužnih znamenj. Glede na to, da smo v občini Apače zelo usmerjeni v smeri zaščite narave, okolja, se na tem mostu dogajajo tudi preditve, ki imajo mednarodni značaj in seveda ena takih preditev je ta Big Jump, se pravi veliki skok v reko Muro, se pravi gre predvsem, tu aktivno sodelujejo naravovarstveniki s ciljem varovanja voda. Ta Big Jump se dogaja prvi teden v mesecu juliju in v letošnjem letu je že nekako določen datum 7. julij. S prijatelji sosedne Avstrije organiziramo skupaj to prireditev, ki se dogaja na obeh straneh reke Mure z dodatno ponudbo naših ponudnikov in pa seveda naših društev, ki so zelo aktivna na območju občine Apače. Imamo kar okoli 70 društev. Od tega so nekatera bolj lokalnega značaja, nekatera vseobčinskega značaja in moram reči, da se ta naša društva zelo aktivno vključujejo. Pred dobrimi 5 leti začeli prav tu v centru Apač z eno posebno zgodbo, ki smo jo začeli in sicer gre za martinovanje. Smo tudi v Apačah posadili potomko
najstarejše trte na svetu, se pravi mariborske modre kavčine. Razvoj turizma centrirali na območje TRC, turistično-rekreacijskega centra Zgornje Konjišče. Turistično-rekreacijski center začel razvijati ne samo za potrebe ribištva, ampak je postal to en center, kjer je čedalje več obiskovalcev. Po podatkih, ki jih imamo v tem trenutku, se na tem območju na letni ravni obrne med 50-60 tisoč obiskovalcev. Mi želimo v tem območju širiti dodatno dejavnost. In sicer na eni strani so lastniki zasebnih zemljišč Saharijasovi, ki imajo že projektno dokumentacijo za izgradnjo kampa. In na drugi strani je občina pred dobrimi dvemi, tremi leti izdelalo projektno nalogo, se pravi idejno zasnovo glampinga. V tem delu je tudi območje Nature, habitati živalskih, rastlinskih vrst, v neposrednji bližini je reka Mura, ki je idealna priložnost za rafting in za podobne aktivnosti na vodi. In vse to bi želeli nekako vključiti v našo turistično ponudbo. Tukaj, prav na tem mestu, ki se zdaj nahajamo, začel moj dedek leta 1934 z eno majhno kovačijo. Tudi ta dimnik je ostal ohranjen od takrat in nas spominja bistvo na to kovaško obrt, ki se je bistvo začela takrat tukaj. Jaz sem na tej kmetiji tretja generacija z mojo družino. In če gremo malo še nazaj, za mojim dedkom Jožefom je poprevzel kmetijo moj oče Jožef, ki je nadaljeval to kmetijsko tradicijo. Ukvarjali smo se z poljedelstvom žinrejo. Poleg te kmetije je pa oče delal še v Avstriji, v enih kleti, vinogradih, seveda tam nabral veliko izkušenj in tudi me je nekako okužil z vinom, zgodbo vinogradništva, vinarstva. Saj sem že sam z njim zahajal v počitnicah, tudi kakšen šiling zaslužiti. In potem, ko sem začel študij na biotehnični fakulteti, so kupili starši prvi vinograd, ga tudi meni zapisali in takrat je tisto verjetno bilo odločilno, da smo potem pa kmetijo čist preusmerili in se zdaj ukvarjamo izključno z vinogradništvom, vinarstvom. Največ vinogradov je prav v tem podokolišu Radgonsko-Kabelske Gorice, ki spada v okoliš Štajerska Slovenija. V bistvu Plitvički vrh, Aženski vrh, Police. Je pa tudi nekaj vinograda v Bačkovi, pri Sveti Ani in pa v Mariboru pod Pohorjem. Ja, sama predelava in pozorenje pa poteka tukaj v vasi Plitvica, ki je tudi naša glavna proizvodna klet. Kot ste že povedali, v bistvu se vse začne v vinogradu, tam se v bistvu že odločimo, katero grozdje za katero linijo naših vin. Razdelili smo te naša vina v tri linije, tri skupine. Prva je ta linija Štajer,
kjer predvsem pridelujemo vina za to linijo v inox cisternah. To so sveža sadna vina. Potem druga linija, linija Steiermark. Je v bistvu ime ima po sinu Marku, zloženka prejemka in imena, ne, zato je Steiermark. Ta vina vedno zorijo v sodih, bodi si hrastovih ali pa zdaj ponovno tudi v akacijevih sodih. In pa potem tretja linija je pa namenjena peninam in pa predikatom, ima pa ime Steiermaneja, seveda po hčeri Vaneji, kjer pa predelujemo dve penini in pa v dobrih letinah tudi posebna ali predikatna vina. Objekt je tako osnovan, da je tukaj spodaj postavljena sodobna klet, ki ima pač opremo, ki je trenutno na trgu. Seveda pa, ko bomo tudi videli v zgornjih prostorih, je tudi posestvo namenjeno v bistvu obiskovalcem, tistim, ki so pač željni poskusiti kaj novega, doživeti kaj novega na našem posestvu. In seveda predvsem je namenjen prostor promociji in pa degustaciji naših vin. Ja, tukaj se nahajamo v naši kovaški sobi, kot ti radi rečemo, prav v tem delu spodaj je bila kovačija, tu zgore je bil en meh, ki je potreben za kovaštvo. In temu prostoru smo pač namenili tudi kot en mali kovaški muzej, kjer je predvsem to orodje, ki je ohranjeno od mojega dedka, tukaj je razstavljeno. Tudi smo povezali ta dimnik z malim kaminom, kjer lahko se ena posebna, kakšna manjša skupinica usede in tukaj poskuša naša vina. Vino, kultura, umetnost gresta vedno skupaj, ne, in zato smo tudi del teh prostorov namenili temu, kjer smo v bistvu že izpeljali eno slikarsko kolonijo v letošnjem letu. Drugače pa se nahajamo v prostoru, kjer predvsem sprejemamo naše goste z glasbo ali zdaj trenutno bo slikarska razstava na ogled in seveda nekako našim gostom izkažemo dobrodošlico s kozarčkom penine v teh prostorih. Ja, ena večjih, na katero smo vsi zelo ponosni, je salon Traminec, ki ga organiziramo skupaj še s partnerji Kult Proturum in pa Media Speedom nagrado Negova. Drugače pa, poleg tega se tudi v naši hiši precej stvari dogaja z raznimi glasbenimi nastopi pevskih zborov, kakih pozameznih glasbenikov. Vino se vedno rado druži tudi z odlično kulinariko, zato tudi nudimo kulinarične večere v naši hiši z različnimi kuharji po vsej Sloveniji. Možno je tudi pri nas se poročiti, tako civilno kot tudi zaužiti ostale dobrote ob sami poroki. Mi drugače k našim vinom sami ponujamo samo naše domače hladne reči. Če pa želi kdo kakšen topel obrok, pa koristimo okoliške v bistvu gostilne, predvsem gostilno Rajh, gostilno Schmidt. Seveda je to tudi nek način povezovanja z ostalimi okoliškimi turističnimi ponudniki, kjer se zavedamo, da pač samo skupaj lahko regijo kot turistično naredimo bolj razpoznavno. Nekaj od teh dobrot, se pravi mesnih izdelkov,
pridelujeno v naši kmetiji, se pravi kot salam in tako imenovane bunke. Drugače ostale stvari pa dobimo od predvsem lokalnih pridelovalcev oziroma predelovalcev, kot je kmetija Škrobar ali pa mesarstvo Kodila. V glavnem pač pripravljamo, se pravi, narezke z domačim kruhom in zelenjavo, pa tudi seveda, ker imamo, ponujemo traminec, tramincu pa ponujemo našo domačo gibanico. Vabimo vas na posestvo Štajer, da doživite to harmonijo okusov in vina. Na zdravje. Bicikl bar se nahaja v neposredni bližini reke Mure, ob pohodniškem mostu, ki vodi v Avstrijo, ki je tudi znameniti za ta kraj. Bicikl bar je kolesarska postojanka, namenjena kolesarom, tudi drugim obiskovalcem. Prihajajo kolesarji, pohodniki in gostje z avtomobili. Bicikl bar je odprt od torka do nedelje. V ponedeljek je zaprto, razen praznikov. Prazniki slovenski pa avstrijski je odprto. Vsak dan je odprto od 9 do 22 ure zvečer. Obratujemo od marca pa tam nekje do oktobra. Jaz sem zadolžena za postrežbo, partner pa pripravlja hrano v kuhinji. Ponujamo raznovrstne hamburgerje, dunajski zrezek, postor s krompirjevo solato. Imamo tudi razne solate. Naša najbolj znana je bicikl solata. Imamo tudi narezke, obložene kruhke. Pripravljamo kremšnite, domače, jih sami pripravljamo, pa raznovrstne sladolede. Hrano, ki jo pripravljamo, je od lokalnih ponudnikov. Sprejmemo do 100 gostov, imamo poskrbljeno tudi za otroke, imamo nekaj igral, kjer se lahko popestrijo svoj čas. Naši plani za prihodnost so še za povečanje, kakšno šotorišča, za kakšne obiskovalce, da lahko prespijo. Organiziramo razne rojstne dneve, piknike, razne zaključene družbe, ampak to je vse pod predhodnem dogovoru. Našim gostom želim sporočiti, da pridejo v lepo naravo, se spočijo, tu imamo tudi ležalnike in preprosto uživajo. We'll be right back.
Začeli smo zgodbo leta 1983. Takrat je pred hišo stala ena velika rumena vrtnica, zaradi tega je v bistvu gostilna vrtnica. In zdaj smo malo spremenili naš slogan, ker smo dodali ponudbo, tako da je zdaj v bistvu hiša kulinarike, gibanja in počitka. Odprti smo vsak dan, razen srede, od 9. do 22. ure. Tudi ves dan imamo toplo kuhinjo. Veliko imamo kolesarjev, veliko imamo turistov iz sosednje Avstrije, seveda tudi domačini. Enkrat na leto pripravljamo dobrodelno večerjo. Še vedno smo pač mnenja, da treba delati tudi dobra dela. Pol pripravljamo tudi posebne menije ob Valentinovem, ob 8. marcu. Kar se tiče kulinarike, v bistvu imamo veliko sezonske ponudbe, zdaj trenutno pripravljamo jedi s čemaža, drugače smo zelo prepoznavni po ribjih jedeh. Imamo tudi veliko zdravih jedi, primernih za vse športnike, kolesarje. Probamo čim bolj sodelovati z lokalnimi ponudniki. Kar se tiče vinske ponudbe oziroma naš hišni vinar je Štajer. Kar se tiče vseh peciv, probamo sodelovati s hišo Dobrot Semler. Zelo nam je v interesu v bistvu povezovanje, sodelovanje. Ponujamo oziroma pripravimo vam lahko tudi catering, kakri piknik v naravi. Še vedno smo znani po ocvrtem sladoledu, ki je bil včasih hit od hita, tako da tega še imamo zdaj v ponudbi. Čeprav gostje zdaj bolj posegajo po kakšnih lažjih sladicah, kot je jogurtova strjenka z svežim jagodnim pirejem. Prekmursko gibanco ponudimo, seveda na naš način, kakšne palačinke z orehi. Zdaj trenutno zelo radi postrežemo in tudi gostje so zelo zadovoljni z detoks vodo, v katero damo sveže sadje, še kakšna zelišča in je prav prijetna za na terasi za osvežit. V lokalu, v restavraciji imamo prostora za 60 ljudi, imamo dve terasi, eno smo poimenovali sončna terasa, na kateri je lahko 20 gostov, eno pa imamo senčno za vse tiste, ki ne marajo preveč sončka, da se lahko skrijejo, je pa prostora za 30 ljudi. Pred dvemi leti smo našo ponudbo razširili, zgradili oziroma dogradili smo prenočišča. Imamo 4 dvoposteljne sobe, eno dvoposteljno z ločenima ležiščama in eno posteljno sobo. Vsaka soba ima svojo zgodbo. Imamo 4 tematske sobe, ena soba je čemaž, ravno zaradi tega, ker če pogledate desno čez okno, je gost poln čemaža in potem se lahko spustite v lokal, kjer si naročite njoke s čemažem. Pol imamo sosednjo sobo potok, zato ker je na levi strani naše hiše en potok. Seveda ne sme manjkati soba vrtnica, ne? Ker smo hiša vrtnic. Pol imamo sobo pšenica, zaradi tega, ker smo v bistvu v Apaški dolini med žitnimi polji. Zdaj čist tak, če se malo pohecam, pri nas so spali že čisto vsi. Od Rusov do Poljakov, do Slovakov, Italijanov, zelo pestra. In vsi, ki si mislijo, kdo bo v Apačih spal, ja, pridajo tudi v Apače spati. Na voljo imajo fitness, tako da se lahko rekreirajo v fitnessu. Izposodijo si lahko pri nas kolesa, se podajo ob panoramski poti ob Muri, imamo zelo lepe kolesarske poti, lahko jim ponudimo tudi vodeno nordijsko hojo. Za aktiven vikend najprej začnemo z enim zdravim zajtrkom, nato gremo pogledati malo v fitness, potem imamo eno malo malco in gremo na sprehod. Lahko seveda nordijsko hojo, uporabimo tehniko nordijske hoje ali zgolj sprehod do jezer. Nato se vrnemo na kosilo, spet imamo kakšno predavanje o zdravi prehrani, o zdravem načinu življenja in še zaključimo z eno super večerjo. Radi bi dodali še ponudbo, kar se tiče wellnessa. Imamo še nekaj prostorov, katere bi lahko izkoristili za savno. V prihodnosti planiramo en park oziroma en prostor, kjer bo dobrodošli tudi vsi z avtodomi. Za vsakega gosta se res posebej potrudimo. Turizem smo ljudje, ne? Samo ljudje skupaj z vso močjo lahko dosežemo tisto nekaj najboljšega, da se gostje pri nas res dobro počutijo.
Sinoči je živel nenavaden fant, ki je oboževal število 3. Ni bil popoln, a imel je veliko srce. Pustolovščine so ga spremljale in prijatelji tudi. Sam si je krojil svojo srečo. A najsrečnejši je bil, ko so 3 nova srca zavedno vstopila v njegovo življenje. Radenska. 3 srca. Dejansko sem v lokalu odraščal. Potem, ko sem končal osnovno šolo, sem se vpisal v gostinsko šolo za smer kuharja, ki še zdaj delam v kuhni. V restavraciji sprejemamo 60 gostov. V hali, ki je zdraven restavracije, je pa prostora za 150 gostov, ki je bolj namenjen za kakšne poroke, obletnice, kakšne avtobuse. Pač stvar, ki je aktualna dejansko, potem kakšne prireditve, potem pa še terasa je za cirka 80 ljudi. Poleti je terasa zelo aktualna, ta ljudje zelo radi sedijo zunaj. Odpiralni cajt dejansko v ponedeljkih imamo drugače zaprto. Drugače pa delamo dejansko celo leto. Ker smo bolj podeželje, imamo tiste dnevne goste, ki pridejo se okrepčati. Potem imamo tudi goste iz Avstrije, tako da različno. Dejansko imamo zelo veliki spekter hrane. Najbolj smo znani po ribjih jedeh, lignji, razne vrste rib, potem morski sadežev. Delam pa tudi dejansko vse mesne jedi, vegetarijanske. Stvar je taka, da je kar veliki spekter in kaj si gost zaželi, dejansko skoraj tudi lahko jim nudimo. Prepoznavni smo že dejansko od leta 77, ko smo odprli lokal, kjer izviramo iz Goričkega, bujta repa pa koline. Ne? To je repa, kašnice, pečenka in to smo prinesli dejansko z tistega kraja. Pripravljamo gibalnico po prekmursko, ker je dejansko zaščitena in smo jo mi pač malo ime obrnili, ker drugače moraš imeti certifikat. Potem od raznih zavitkov, sadnih kup, banana split, kakšne palačinke z raznimi nadevi. Prirejamo razne prireditve od 8. marca, potem martinovanja, silvestrovanja, novoletnih plesov, pa potem tudi, kaj se tiče kakšnih rojstnih dnevov, birm, krstov, porok. Sedaj je to 13 let, odkar smo odprli tudi nastanitvene zmogljivosti. Imamo 7 dvoposteljnih, 2 enoposteljni. Namenjeno je dejansko od popotnikov, kolesarjev, ker smo tudi blizu Gornje Radgone, ker je zanimiv sejem. Alpaška dolina je še malenkost neraziskana, ampak se zadnje čase dejansko kar določene stvari odpirajo, nudijo gostom, da se lahko pogledajo. Od Starega Hrasta, Mosta čez Muro, potem tudi imamo par poti vinskih, da še lahko si ogledajo kakšne vinske kleti, probajo kakšno vino, ker ta Alpaška dolina je še tudi kar znana po vino. V prihodnosti si dejansko želimo še neke stvari, da bi povečali ponudbo, ampak to, da je pokazal čas. Želim prvič zdravja, kak
nam, drugo pa gostom, če do zdravje, potem do tudi prihajali k nam.